kako prideti na čim boljši način oziroma čim bolj racionalno skozi celotni postopek narko zdravljenja in v bistvu kvalitetno zaključiti zdravljenje pacijenta. S tem se ukvarjamo tudi zasebniki v osnovnem zdravstvu, zobozdravstvu sploh, kjer je konkurenca zelo velika, na področju nabave, materijala in tako naprej. Zdaj, na mojem področju sem hotel racionalizirati stvari tako, da bi v bistvu nekako mi bila ideja, da bi hotel sem prideti direktno do proizvajalca in pri njemu kupiti recimo precizko mizo. Seveda, to je skoraj nemogoče danes. Ampak da se, odgovor sem poiskal na internetu. Skratka, socialni omrežji pač idejo skupinskega naročanja prek interneta dejansko so zdravnik lahko posežil v distribucijsko linijo pred vse posrednike. In dokaz je Mediko, zdravniška trgovalna skupnost. Ustanovljena je bila pred enim mesecem, deluje pa na zelo preprost način. Če bi se navezal na profesor Noča, ki je rekel, da dejansko v bistvu malo se bo ključil za 34 evrov. Prek dejanj skupinskega naročanja se ga da dobiti, jaz mislim, do 12 evrov. Osnovni namen je pa čisto preprost. Se pravi, zdravnik za svoje delovanje potrebuje material, produkt, karkoli. Zdaj seveda sam ne more kupiti to prek proizvajalcev, če se jih pa več skupaj poveže, pa lahko skupaj naročuje prek proizvajalcev. Stvar je v tem trenutku tako nova, da kar sem jaz pač na svojem nivoju, na zdravstvenem nivoju kontaktiral s proizvajalci, dejansko vsak kontaktira z menoj, vzajemno podeželskim zobozdravnikom in se z njim pogovarja tako, kot da bi se pogovarjal s tisočimi, pa sto tisočimi zobozdravniki in ključe v internetu. Skratka, sam koncept Medikonta je dejansko že v samem imenu, dejansko gre za nekako diskontno naročilo zdravniško. Zaenkrat je sestavljena iz treh poglavij, sicer zdravniki lahko naročajo, zdravniki se lahko tudi pridružijo projektu Medikont kot ocenjevalci ali pa tisti, ki dejansko v bistvu želijo nek produkt, pride do nekega produkta po drugačnih cenah oziroma imajo produkt, ki bi ga želeli kupiti oziroma naročiti, pa ne more do nekaj zvedeti, ker je preveč posrednikov. In iz tretjega sklopa so povabljeni vsi proizvajalci, da se sami lahko združijo. Zdaj sam Medikont je zasnovan tudi širše, tukaj se dogajajo različne ocenjevanja produktov, spremlja se razmerje med ceno in kvaliteto in tako naprej, ampak v globalu to pomeni, da dejansko se lahko cena posameznega produkta, zdaj vsaj v naši branži, je nižja od 30 do 120%. Zdaj, tehnologija, ko zadnji stoji, je vsa na spletu. Ključni stvar pa je ta voziček, ki ga vidite zgor, tiste pas, oranžo, ki piše group order. In skratka, čisto vsak proizvajalec dejansko Medikon določi, kaj je tista minimalna količina skupaj s proizvajalcem, da te proizvajalce pogleda. To domač povedam, da on z Mercedesa ne moramo naročiti enega, pa Mercedesa, če bi pa jih imeli 100 naročili, tele, pa jaz ne bi bil toliko prepričan, da ne bi se pogovarjal. Če ne drugega, je Medikon samo ena spodbuda obstoječim posrednikom, da dejansko so zdravniki možni komunicirati direktno s proizvajalci. In to, vsaj, kar sem jaz uspel, kaj ver, pa nimam časa to na internetu, je to svetovna novost. Tega v medicini še ni, skupinskega naročanja še ni, najbolj bo. Tehnologija je odprta vsem, dostopna vsem, ker to je splet, to pač se nič ne skriva, ali kar bolj važno je mreženje in to, da v bistvu takoj, ko se odpre voziček in se odloči, če vidite v drugem stolcu, kolikšen je čas zbiranja naročil, kakšna je minimalna količina, da se dejansko prek socialnih omrežij, prek različnih ljudi, ki to uporabljajo, poveže, odda naročilo, izbira naročilo in ko je naročilo dovolj veliko, ko je voziček dovolj veliko, takrat je proizvajalec začne gledati. In to je to. In seveda temu primerno je ustrezna cena, ki je manjša oziroma toliko manjša, da še zbiram pokrije stroške tehnologije, ki je treba skozi skrbeti za razvoj. Se pravi, treba je update, treba je skrbeti za to, da to lahko na strežnikih, treba je upoštevati logistiko in vse ostale stvari, ki se temu primerno. Nadaljni razvoj Medikonta je seveda
usmerjen v to, da v bistvu začeli smo programirati tudi zdravniško izmenjalno skupnost. Se pravi, to je v primerih, recimo, kot vam je povedan, če kupi ena bolnica, pa zdaj govorim na veliko, no, da te lažje razumeli, kupi dva CT-ja, pa pol recimo preži sam preko online-a. A lahko smo toliko še pozorni, no, da tudi mladi prisluhnemo, prosim. Preko online-a se v bistvu lahko dejansko ta produkt razdeli in racionalizira, tako da je uporaben recimo pa en CT kup, recimo več bolnic, recimo pa se prek tega recimo ga racionalizira. Drugo je zdravniško skladišče, dejansko je to depo, se pravi za vsak poseg, ki ga naredi zdravnik, se točno ve, koliko igel gre, koliko vsega tega, in dejansko bi lahko prek tega in prek e-kartoteke dejansko imeli neposredno štetje, kaj smo porabili, koliko smo v bistvu stvari, na tak način v bistvu racionalizirali naše poslovanje. To je to.